Dogodka iz otroštva ste se spomnili, ker ste ga v mislih povezali z melodijo, ki je pri vas izzvala točno določen spomin. Melodija je delovala kot dražljaj, otroški spomin pa kot reakcija nanj. Ob tem niste doživeli interpretacije oziroma vsebinske razlage, niti randevuja, ki je le francoski izraz za zmenek. Ker je vaš spomin resničen, to ni bil niti deja vu, občutek, da ste sedanji trenutek že doživeli. Ampak je bila asociacija.